Na griču arheološkega parka Petovje Panorama se je odvil izjemni, zdaj že tradicionalni glasbeni dogodek, operni večer na Panorami. Glasbeni dogodek Opera na Panorami vsako leto privabi rekordno število obiskovalcev z vseh koncev Slovenije. Tudi 15. festival Arsana je zaživel v objemu zakladnice tisočletij in brezčasnih opernih klasik. Zelo sem vesel, da se je ta dogodek tradicionalno prijel. Zelo sem vesel, da smo obdržali, da se ljudje odzovejo, da prihajajo ljudje z vseh koncev, predvsem pa sem najbolj vesel, da Ptujčani zelo radi pridejo, da so to cele družine, da nekako postavljamo v festivalsko poletje ta koncert kot prvi in ta čudovita kulisa, ki je za nami, je res, zdaj že dobivamo dosti informacije, da to je res eno najlepših prizorišč v Sloveniji na prostem. Svoj del vsako letno da opera Esenge Maribor s simfoničnim orkestrom, zborom in solisti. Opera Esenge Maribor, velik orkester. Zelo sem vesel, da pride tako velik orkester na splošno. Toliko glasbenikov, moramo se res zahvaliti za to sodelovanje. Oni delajo na tem promociji po Sloveniji in mi smo bili prvi med razne Ljubljane, kjer so začeli gostovati. Zdaj pa se vidim, da se že druga mesta tudi odločajo, tako da smo bili neki vzor mnogim drugim festivalom. Ampak vseeno dobivam informacije, da mnogo ljudi se odloči in pride ravno samo na Ptuj. Z dogodkom se je začrtalo pod 15. festivalu Arsana, katerega glavnina letos poteka med 14. in 20. julijem. Ja, 15. festival Arsana je kar v bistvu po neki količini ali po dolžini, po dnevih je v bistvu največji festival do zdaj. Sicer smo že imeli prejšnja leta več dogodkov, ampak nismo imeli nikoli tako velikih koncertov, se pravi letos imamo dva glavna prizorišča, to je Minorijski samostan in pa Tržnica kot novo glavno prizorišče, kjer je več kot en dogodek, se pravi več dogodkov. Prav tako nov Vrazov trg kot neko tretje manjše butično prizorišče in pa seveda zdaj Panorama. Tako da v nekih novih dimenzijah se pojavlja festival, nekaj manjših smo zmanjšali, umaknili, ampak smo pa povečali tak, da generalno je festival v bistvu največji dozaje po teh res večjih dogodkih. Več o letošnjem programu glasbenega festivala Arsana najdete na spletni strani festivalarsana.com.